Neverjetno veliko ljudi ima željo postati slaven. Pogosto se niti ne zavedajo ali ne vprašajo, zakaj. Kaj pa se lahko zgodi v njih, če prispejo na sam vrh, pred oči javnosti, na rdečo preprogo, ko postanejo slavni? Če gremo v sam koren besede pogledati, ne? Koga slavimo in kaj proslavljamo. Slavimo ljudi, ki so bili pomembni zaradi svojih izstopajočih lastnosti, zaradi svojih prispevkov za narod, za neko skupnost na tehnološkem področju, kjerkoli že. Ne? In te ljudi slavimo zaradi te pomembnosti, zaradi njihove vrednosti. Torej, slava na neki ravni v človekovi psihi lahko pomeni potrditev vrednosti. Ampak narobe pa je to, da je človek lahko poveže na tak infantilni način s tem, da morajo drugi z svojim odzivom, s tem, ko nas slavijo, potrjevati našo vrednost. In če smo odvisni od tega, potem imamo ta infantilni, otroški obrazec, s katerim mi potrjujemo svojo lastno vrednost. Posameznik ne bi skozi življenje, skozi izkušnje sam spoznal, koliko je vreden, ne da bi nujno potreboval potrditev od drugih ljudi. Tako da slava ima ta dva obraza. Ne? Eden je ta, da v trenutkih slave doživimo veliko pozornosti, veliko naklonjenosti drugih in skozi njihovo odobravanje, aplaudiranje, nasmehe, a ne? In skozi vse to, lahko bi rekel, naklonjenost, doživimo sebe v neki skrajno pozitivni luči. In to je lahko zelo prijetno, ne? Ali pa tudi destabilizirajoče za naše počutje, da dobimo pravzaprav neko grandiozno predstavo o sebi, ali pa da potem napačno še naprej hrepenimo po teh trenutkih, v katerih drugi s tem svojim navdušenjem nad nekaterimi našimi lastnostmi ali pa sposobnostmi pravzaprav nam dajo potrditev, da smo vredni. Fajn je, če to dobimo, ne? Od drugih. Če pa smo odvisni od tega, potem pa pravzaprav samo podaljšujemo nek otroški obrazec, s katerim so nam starši kazali in drugi pomembni, da smo vredni. A ne? In govori o tem, da imamo lahko neko popolnoma napačno sliko o samem sebi in kako bi se morali drugi odzvati, da bi mi dobili potrditev svoje lastne vrednosti in pomembnosti. Zdaj se spominjam zanimive raziskave, ki so naredili o Nobelovcih. In so ugotovili, da Nobelovci potem, ko dobijo nagrado, navadno eno leto nič ne naredijo ustvarjalnega. In imajo ta zastoj po izkušnjah velikanskega uspeha, ne, ker to bi bil lahko Nobel, cel svet ti nekaj prizna. Ne? In ta najglobla človekova želja, da me cel svet prizna in je tukaj izpolnjena. In verjetno, ko to doživimo nekaj tako velikega, da ne vemo, kako zdaj naprej. In tukaj bi bilo vprašanje, kako naj živim in si priznam, da potem, ko sem dobil Nobel, mi sploh še ni dovolj in rabim še druge stvari in je dobro, da jih rabim in je prav, da si jih želim in je nič narobe. Mi želimo kar naprej biti nahranjeni s priznanjem sveta. Jaz se spominjam, da sem pred časom brala eno od starodavno zgodbo v neki zbirki najstarejših pesmi človeštva in ena od teh pesmi je, ne vem, ali so Indijanci, ki se, ne vem, iz katere kulture prihaja, na vrhu sveta stojim, poglejte me. Ne, to se pravi prvinska želja človeka, da bi ga cel svet videl in priznal in počastil njegovo veličino in mu dal vrednost. Mislim, to imamo mi tako globoko v sebi. In to bi mi morali nahraniti drug v drugem. Ker če tega mi v drugu drugem ne hranimo, smo sestradani in vemo, kakšen je sestradan človek. Sestradan človek se vrže in žre. Ne? Ko dobiš to, je toliko lakote v tebi, da ti ne znaš počasi jesti. Ješ divje, kradeš drugim, se hraniš na tak način kot nekdo, ki ne more pomiriti te svoje lakote. Ne? In torej, namesto, da se borimo drug drugemu in smo kompetitivni, in to pomeni, si krademo prostor, ne, bi lahko dali drug drugemu prostor in ugotovili, kako si lahko pomagamo. Jaz počastim tebe, ti počastiš mene. In ker sva različna, jaz te počastim za tisto, kar je tvoje, in ti počastiš mene za tisto, kar je moje.
In tem primeru si potem ne bomo hodili na pot, ne? Ker ta lakota po slavi je neizmerna. Rečem slava, bi lahko rekla priznanje, ne? Priznanje, ker eno je ljubezen, biti ljubljeni. In tisto je, da rabimo prav nežnost, ne? Telo, ki rabi tolažbo in zavetje in dotik. In vse tisto, kar vidimo tudi pri majhnem otroku. Ampak rabimo tudi zelo priznanje, da smo nekaj vredni. To je nekaj še drugačnega in to ljudje iščejo, ne, ko se borijo za slavo, za priznanje, za uspeh. In mislijo, da morajo biti odlični, da bodo to dosegli. V resnici se dosti krat zgodi, da ti postaneš odličen in ta tvoja želja sploh ni potešena, ker ne čutiš, kaj vse je za njo. Ne. Biti slaven pomeni biti deležen velike količine prijetne pozornosti. Ljudje nas občudujejo zaradi, ne vem, česa, glasbe ali zaradi kakšnih drugih lastnosti oziroma dejavnosti. In smo deležni izjemno velike pozornosti. To lahko v človeku zbudi v njegovem subjektivnem svetu občutek, da je zelo pomemben. In na tem področju svojega delovanja lahko tudi je dejansko pomemben, ampak kot človeško bitje ni zaradi tega nič več vreden od vseh ostalih. Lahko, tako rečemo, da malo napihne ego. Ni nujno, da se to zgodi pri vseh ljudeh. Imamo veliko slavnih ljudi, ki so v svojem bistvu še naprej skromni, se zavedajo realnosti življenja. In se ne čutijo več vredni kot drugi. Druga plat slave je to, da smo deležni tudi negativne pozornosti. Kajti vsi tisti, ki nam zavidajo, njihovo pozornost ne moremo doživljati kot nekaj prijetnega. In marsikdaj slavni ljudje so pogosto deležni kakšnih ovir, se pravi, da jih ljudje, ki jim zavidajo, da jih ovirajo, mečejo polena pod noge, jih skušajo na ta ali drugačen način degradirati, oblatiti, skratka, znižati njihovo vrednost v svojih lastnih očeh, seveda, na ta način, da jih oblatijo. To je pa, bom rekel, ta negativna plat slave.